Tako, ko smo se vrnili v domžalski športni park, le še slabih 5 minut nas loči od začetka uvodne tekme 16. kroga prve lige Telemach Slovenije med Radomljami in Celjem. Primc Guzina se odkriva, dobra podaja Primca Guzina, Škarica bi krasen gol! Prekrasen gol Gedeona Guzine, 1-0 v 21. minuti vodijo Radomlje. Takoj se je videlo, da je podaja Gala Primca bila zelo natančna. Guzina sprejem na prsih, vprašanje, če tako kot je želel, toda v nadaljevanju se je res fantastično znašel. Tole je eden najlepših zadetkov, morda celo najlepši v tem prvenstvu. Prava pravcata mojstrovina Gedeona Guzine. Lepo je Primc vrgel iz igre Marandičija. Primca, dobro je dal zdaj Marku Božiću, to je vse le nevarno. Marko Božić in brani Raduka. Vigić. Lepo je našel Marandičija. Marandiči, pa Svetlin, strel Svetlina, obramba Šugića, še je nevarno. In potem blokiran poizkus Ivana Božića, ostaja 1-0. Najviše skočil za Metel, toda domači so prišli do žoge, skrasna priložnost, 2-0 Ivan Šarić. 2-0, 48. minuta, to so zdaj že resne težave za Celjane. Vse karte Simon Sešlar vrgel v napad, ampak zaenkrat lahko rečemo, da se je tako zelo ofenzivna postavitev za Šeno Jakobsen, dober predložek Jakobsena, še je nevarno, to je zdaj Kuzmanović, strel Kuzmanovića in brani Šugić. Kuzmanović, Svetlin, dobro je zdaj preigraval Svetlin, Kuzmanović, predložek Kuzmanovića, priložnosti na zadetek. Na koncu je bil, mislim, da Sokler tisti, ki je žogo pospravil v mrežo Radomljanov. Gol za Esterja Soklerja, 68. minuta, vrnitev Celjanov vsaj. Medved v skoku, kakšen gol, kaj sta zdaj storila i Bejše in Šugić, to je neverjetno. Žan Medved, ne kriv, ne dolžen, bom dejal, zdaj do zadetka, neverjeten nesporazum med i Bejšem in Šugićem je bil to in Celjani so prek Medveda izenačili. Ampak tole zdaj Guček v napadu, Guček, ostra žoga, gol! Šarić s drugim zadetkom, Guček je šel zdaj v napad in fantastično ostro podal skozi srce celjskega kazenskega prostora. Prekratek je bil Raduha in od 80. minute s drugim golom Ivana Šarića na tej tekmi Radomlje ponovno vodijo. Na kovancu za cent ga je pravzaprav tu obrnil Ivan Šarić, zdaj je bum bum proti Kregarju, Kregar ima priložnost, brani Raduha.
Rok Hanžić, kar zanimivo, zanimive tekme smo v tej sezoni spremljali, kar se Radomelj tiče, tudi ta ni bila nič drugačna, prava srhljivka, kako ste jo vi pospremili s klopi? Ma, res je, ne, prava srhljivka oziroma, kada smo mi letos magnet za take tekme. Je pa res, da se je končno nam na koncu nasmehnila sreča, da smo zabili še ta tretji zmagoviti zadetek. Mislim, da smo si ga glede na prikazano skozi celotno sezono, mislim, da je res zaslužil in vse čestitke fantom, zopet kapa dol, kar so srce pustili na igrišču in ta zmaga je res, res so si jo zaslužili. No. Spet vas bom vprašal, kako ste videli zadevo. Jasno govorim o tem, o čemer bo verjetno v prihodnjih dneh govorila ne samo Slovenija, ampak še marsikatera druga država. Res smo videli pravi Eurogol, torej kako ste ga videli sklopi? Skoraj da nismo mogli verjeti, da se je to res zgodilo. Vemo, da fant Gedeon ima to kvaliteto oziroma napadalci imajo to kvaliteto, nek instinkt in mislim, da ga je ta instinkt tudi popelo do tega zadetka. Je pa res, da na koncu sem že razmišljal oziroma, ko je VAR pregledoval ta zadetek, sem rekel tudi sodniku, da tudi če je ovse takega gola je težko razveljaviti. Moram pa mimo tega vprašanja oziroma pohvalite moj celoten strokovni štab, kjer res sodelujemo dobro. Dobro smo igrani, dobro smo se ujeli. Veliko je bilo polemik glede naše celotne strukture, vendar pa držimo skupaj, smo enotni in mislim, da se to pol kaže tudi pri fantih, kar kaže na igrišču. Povsem iskreno, na kaj ste pomislili, ko so Celjani izenačili? Na tekme, ki so se nam do zdaj v tem prvenstvu že pojavljale, da bomo težko obrnili zadevo. Čeprav smo sam v sebi, pač verjameš, da je ekipa sposobna to narediti. Vedel sem, da bo prišla še ena, morda dve priložnosti, iz katere bomo morali zadeti in ta je res prišla, smo zadeli in na koncu res veseli za to zmago. Gremo sedaj mirno v ta dvotedenski premor. Nabrali bomo nove moči in se dobro pripravljali za zadnje štiri tekme in upamo na seveda na čim več točk in pa na čim višja mesta. Gedeon Guzina, čestitke za zmago najprej in pa seveda za vas, za vaš fantastičen zadetek. Že komentator se med tekmo spraševal, ali ste kdaj že zabili lepši zadetek od tega? Pa sigurno da nisam, ovo je sigurno najljepši gol u mojoj karijeri, ali ono što je najbitnije da smo pobjedili na kraju, jer on ne bi ništa vrijedio da nismo dobili na kraju. Ja, zabili ste res izjemen zadetek, morda celo najlepšega v dosedanjem delu celotnega prvenstva, ampak za vas, kot ste dejali, verjetno najpomembnejše, da ste osvojili vse tri točke. Da, to je sad najbitnije za nas. U zadnjih 4-5 utakmica igramo dobro, ali u nekim utakmicama nismo uzimali bodove, sad je dvije utakmice smo povezali sa tri boda i treba samo ovako da nastavimo. Ste se potem, ko so Celjani izenačili na 2-2, celo ustrašili, da lahko tekmo izgubite? A da, već nam se jednom desilo da prokockamo 2-0, kad primimo taj gol za 2-1, uvuče se neki strah u nas. Tako i sad bilo na sreću, eto, završilo se dobro za nas. Simon Sešlar, zmage in porazi so seveda sestavni del športa. Danes je prišel vaš prvi poraz na klopi Celja. Kako ste zadevo pospremili iz klopi? Ja, žal je bilo danes premalo. V tekmo smo šli, ne bom rekel slabo, mogoče niti ne tako slabo. Po dveh priložnostih smo prejeli za Eurogoli praktično z ne šanse in potem se zadeva malo obrnala, potem se Radomlje so se dvignile, nam ni šlo niti v sami izgradnji, preveč je bilo napak, drugi polčas smo poskušali z nekim par spremembami zadeve dvigniti, prišli do teh 2-2, ampak žal potem nismo zdržali oziroma spet prejeli zadetek, težko rečem, ker moram pogledati situacijo, ampak ne glede na vse. Videli se je, da smo prazni, da se je poznala neka serija tekem, ki smo bili res na visokem energetskem nivoju in nekaj je pač mogli to udariti. Žal mi je fantov, ker so se ne glede na vse
vrnili, pokazali neke stvari, ki so pomembne za našo ekipo, ampak nič glave gore, sledi pauza, dobro se treba spočiti, spet pripraviti za zaključek prvenstva. Pred to tekmo na kar štirih zaporednih tekmah vključeno s pokalno niste prejeli gola, tudi z tega vidika je danes tole srečanje malce atipično za Celje, odkar ste vi sedli na klop grafov. Ja, se pravim, ta Evrogol je kar velik spremenil cel potek in dost stvari, tako da. Žal, v drugi polčas eventualno bi lahko še malo počakali, ampak smo takoj hoteli iti v neko spremembo, šli z nekim rizikom zavestno in posledica tega je bil predvsem ta drugi gol. Tako da, ja, bili smo čvrsti, danes temu ni bilo tako, dosti je tudi, tako sem rekel, posledica tega, da smo dejansko šli v nek riziko, dosti bolj odprto, prvi gol pa je dejansko bil Evrogol, ki pa nimaš kaj veliko za narediti. Ko ste izenačili, na kaj ste takrat pomislili, želja je bila verjetno iti do konca, do vseh treh točk? Pa v bistvu se nam je ponovila situacija iz Sežane, ker smo tudi takrat spremenili postavitev. Že takrat smo malo razmišljali, ali gremo spet nazaj v neko bolj zaprto varianto, pa smo se odločili, da ne, in se je izteklo dobro. Tudi zdaj sem razmišljal o tem, ali spet ito, ampak v nekem momentu smo funkcionirali dobro in ni nič kazalo na to, da bi se lahko to zgodilo. Sigurno pa je bila prisotna tudi želja po treh točkah. Verjel sem, da lahko naredimo popolni preobrat. Žal se danes ni šlo, tako da drugič. Žan Zaletel, 3-2 na koncu za Radomlje, po štirih tekmah brez prejetega zadetka, danes kar 3 prejeti goli. Kaj je bil danes, vsaj po vašem mnenju, glavni razlog za ta poraz? Ja, seveda, nismo si želeli tako oditi na ta reprezentančni odmor. Prejeli smo, mislim, da prelahke zadetke, no, na nek način, svohom drugi je bil pač prehite tudi v drugem počasu, pa smo se poskušali vračati, smo se vrnili. Potem pa sprejel še tretji zadetek, pa se nam še drugi ni uspelo vrniti nazaj v igro. Ko ste izenačili na 2-2, je bil po vašem mnenju glavni razlog za tretji prejeti zadetek ta, da ste si morda celo preveč želeli povsem preobrniti rezultat? Ja, mogoče tudi, seveda, kaj daš dva gola, da poravnaš izid, si želiš pol obrniti, bilo je še časa dovolj in za nas in za njih, na koncu so oni pol dosegali ta tretji zadetek, mi pa ostali brez točka.